Adio, kar 400 komentarjev. Kdo bi si mislil? Koncept je preprost. Mi pripravimo MP3 posnetek, ti ga potegneš s spletne strani, naložiš na predvajalnik, se ob natančno določeni uri zglasiš na natančno določeni lokaciji in ga prižgeš. Kar bo sledilo je strogo zaupen niz različnih navodil, ki te bodo popeljala neznano kam skozi središče Ljubljane. Na eni strani bi v marsikdaj proti športu odklonilno stališče, zrasti na primer staršev, tudi šolstva. Ta stereotipen odgovor, kaj če športat, moraš se učiti in tako naprej, ali pa delati. In veliko bolje je bilo na športnem igrišču preživljati prosti čas, kakor pa postopati, robantiti, biti mogoče nadležen za oblasti in tako naprej.